Ampak poslušajte, sem bo prišel en možakar. Ja. Dogovorjenje za, recimo temu, sestanek ob treh. Razumem. Ampak on tega ne ve. Ha. V tem je problem. A ni problema, če ne ve, da je dogovorjen, potem ga pa pač ne bo, ne? Ne. On ve, da ima sestanek, ampak ne ve, da ima sestanek z mamo. Aha. Razumete? Nekaj takšnega kot spremljevalka, samo da je moški. Ne, on ima sestanek z mojo ženo. Štetam! Sem videla v enem filmu. Mate, tule pa ne dobro. Želite? Koga iščete? Jaz? Pravzaprav nikogar. Danes sem je poslala SMS. Pridi danes ob treh k meni. Sama bom. In tako naprej. Ampak ta SMS sem poslal jaz. Iz njenega telefona. Ampak jaz nisem dobil nobenega SMS-a. In zakaj ste potem tukaj? Glede na to pa obljubim, da se nikoli več ne bom dobil z vašo ženo. Zakaj? Pa časna beseda. Misli kaj, prej, kar naprej. Vsako soboto, zdaj pa kaj, ali neč ni všeč, ali kaj? Ne, mislim. Meni se zdi prav fantastično. Glede na okoliščine pa predlagam, da pozabiva na vse skupaj. Stvar se ne bo več ponovila, končano je, kot da je nikoli ni bilo. Tiju! Pa ja, no, dam vam časno besedo. Pa... Ja, a mislite denar? Pa, a mislite, da se mislite izvodnik, ali kaj? Seveda ne, sem, ne vem pa kaj pričakujete od mene. Kar povejte, kaj imate v mislih. Pravzaprav je več možnosti. Več? Koliko? Dve. In lahko boste sami izbrali. Dovolili mi boste, da sami izberem? Imeli boste dve možnosti, izbrali boste tisto, ki vam bolj ustreza. Res? Seveda je med tistih dveh, ki vam jih jaz ponudim. No, to je zelo velikodušno od vas. Hvala vam. Že Marcelinovim. A ja, k Marcelinovim, a se že poznamo? Ne, se sta zelo simpatična. A ja, pa mimo grede, on bi te rad pofukal. Mislim, dajte no. Ja, ljubica, grem. A ste presenečeni, ker me vidite? Ne, da zakaj bi bil? Da zato, ker sem vam danes popoldne rekla, da imam prost dan. Kaj se tem? Morala sem se vrniti zaradi večerja, tako da sploh nisem imela prostega dne. Jaz sem prosta nedelja. Danes pa se tukaj nekaj. No in ker danes nimam prostega dne, kaj lahko naredim za valju? A bi mogoče kaj kupili? Ja, pa bi mogoče res. En Manhattan, prosim. Razumem. Kaj pa to? Elegantno in izivalno, ne? Pa ne tako, to izzove infarkt. Pa rekel si mini. Mini, a to mini, bikini. Dobro, pustva se to. Barbara, a si dobro zapomnila, kaj sem ti naročil? To je zelo važno. Ja, jasno, ja. Moram ga zapaliti. Očaran sem. Tudi ja. Moram reči, Robert, da imaš izredno lepo ženo. Pa saj sem ti rekel, no? No, dajte, nehajte, no, mi bo še nerodno. No, jaz kar naravim. Ljubica, pridi, da ti predstavim svojega prijatelja. To je Robi. Gospod Robert Renje. Povabljen sem bil na večerjo, ne? Ja, dela se norca. Se sem dela norca. Boš ti kmalo videla, kdo se dela norca. Tvoj mož v sebi. Kaj? Ja, o tebi, o meni, o nama. Ne hecaj se. Se ne hecam, vse ve. Kako to misliš? Vse. Ja, vse, kar se da vedeti. Kdaj se dobivava, kje se dobivava, koliko časa že to traja. Vse, kar se da vedeti. Torej, vam je všeč. Oh. Zelo mi je všeč. Mogoče bi razkazal še spalnico, če vas zanima. Z užitkom. Seveda. Spalnice me še posebno zanimajo. Ja, veste, namreč tudi sam nameravam prerediti spalnico. Mogoče pa dobiš kakšno dobro idejo. Nehaj, Robert! Ne laži! Priznaj, da to sploh ni tvoja žena! Pa je moja žena, prisežem! Ne laži! Ne se, no, ne lažem! Če nočeš, da opijem, nehaj lagati! Spalnica je res strašna! Strašno se vam zdi? Ja, takoj, ko sem prišla notri, me je prijela, da bi se vrgla na posteljo.
Zato pa so spalnice, ne? Ja, dragi, daj, moraš jih pogledati to opremo. Mislim, fenomenalna je. Super šita, mora biti. Meni je prav. No, prav. Daj, pohiteti mora. Moje sem posadila. Mimo glede, ker je tako prijeten večer, bomo večerjali na terasi. Je, meni se to zdi krasna ideja. A ja, men pa ne. Sam več dela bom spet imela. Marie-Louise! Ste rekli Renier? No, tako je, Renier. Saj veste, Laura. Ampak to stvar mora nas peljati do konca. Veš, kaj gre za tebe? Saj vem, ja. Kaj ti ne? A me še imaš kje rada? In ko slišite puf, puf, boste vstopili. Puf, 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 pa kaj ga boste ustrelili? Kaj ne, kaj je, povej kaj ti je. Joj, kaj se ne se kajo? Vidim ja, pomagaj. A veste, da za trenutek sem pa pomislila, da ste... Kdo? Ah, ni važno, neka ženska, ki sem jo videla pred kinom, pred nekaj tedni. No, kakorkoli, lepo vas je bilo spoznati, da se moram vrniti v gostom. Nasvidenje. Dajva, maščujva se jim skupaj. Za vse tole se jim maščujva. Ne, počasi, počasi!